Mehanizacija Miller in podjetje Krone predstavljata široko paleto zgrabljalnikov. Zdaj z novimi Liftzinken žbicami, preklopljivimi rokami, tandem podvozjem, v paketu pa vam brezplačno poklonimo sprednje podporno kolo. Zgrabite priložnost. Naša prednost je razvoj. Mi vam stroja ne bomo samo prodali, s tem se naše dobro sodelovanje šele začne. Za vas smo vam na voljo na 5 lokacijah po Sloveniji s hitrim in kakovostnim servisom.